vidi, kam se danes peljeva. Novim kulinaričnim podvigom naproti. Prav nestrpen sem, no res. Jaz tukaj, boste videli, ko bo danes pripravila, to je... Kaj tacga pa še nisva, no, po moje. Verjetno bo malo mokra danes, zato, ko je no, cel dan napovedan neko deževje. Oh, kvaj svež zrak, le, ja? Čist drugo, ko v Ljubljani. Avto mislim, da sva v redu pustila, da ne bo na potok, le, le. Ja. Tam napiše znak za parking, je tamle. Imajo to mašinerijo parkirano, tako da si ga nisem upal kaj tle pustiti, da naj bil na poto, pa smo ga kar tle dala ob cesto. Pal. No, za razliko od zadnjič, ko smo šli z Andrejem po tistem deževju hoditi, ne, imava zdaj dobesedno vso robo v vrečkah, ne, sva se naučila lekcije z tistega izleta. Vidim, da tamle imaš tudi škor na sabo noter, ne. Ja, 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 danes pa namest kroksov škorni, ne. Ker nam bojo najbolj moje bolj prav prišli, a ne? Ja, se strinjam, ja. Glede na te okoliščine, ne? A ti už kar v kratki hodil, ali kva? Kaj je valjda, kva da? Vse je vroče. Le, vidi ti, vse je vroče. Vidi, tako je to material, vidi to. To je to. Jaz pa v pajkicah, p***a, kva pa če. Ej, neklej. Neklej. Keep it family friendly. Opraviči se audiencu. Se opravičujem, jaz bom pa kot ena zguba v dolgih pajkicah. Tako. Sam se res konaj, prav kon si, bk! Pa če daj, ruzak je kon, p***, da če sem ga ven dal in stari pa se... Daj kaj naredil, kamera mu je na tla padla in evo, ode, tripod, najin, lej, pismo. Lej, treba... Tava zdaj, pismo, nimava tripoda, ko bova zdaj naredila, kakšne cinematic shote. Treba se bo znajdeti. Jaz bom bil kot tripod. Ja, zgleda, boš ponoč naredil en timelapse, prav. Ja, boš pač stal pri mir. Ja, tako bo stal pri mir, ja, to bo zdaj tvoja kazen, ne, lej. Na, daj to zdaj kvat, daj tam to avto mot, ne. Spomin, tega už v kverdov, če bo ratu tole vlog z največ ogledi, bro, sigurno, bo v kverdov, ne. Kaj zdaj, greva? Ja, daj greva, akcija. Pičiva. Ajde. Ča, kam sem pa ključ dal? Jo, vid, vedno nekaj iščeš. Evo ga. Ročno je, zategnjena pa moje avto se v moji nima kamo drolat, ne, tako da gremo. Mami bo jezna pa fotr, le kakšen avto boš pustil. Svinski. Ja, lej, vse ga bo daš sprav. Tako avto kot naju, ne. Ja, to itak, ja. Jaz upam, da bo, no, se še kaj ulil, no. Ok, mislim, da je čas za en throwback tistega izleta z Andrejem, ne. Ja. Tako da evo, bom zdajle zarolil video za vse tiste, ki ga niste gledali, kakaj je bila situacija. Zdaj se predvaja video, a ne. Kasno na ure, stari, lej si to. Tako da ja, definitivno je prioriteta postaviti šotorko takoj, ko prideva na lokacijo. To je nad vsem. Ja, ampak fora je, da smo to tudi takrat hoteli narediti, ampak ni šlo, ker je pihal fucking 100 km na uro, ne? Ja, ampak če bi jo prej postavili, mi smo takrat zbirali plec, nismo se mogli zbrati, kje bi bili, pa smo kar tavali tam po gozdu še eno uro, dokler se ni res najbolj ulil. Se treba malo bolj obrniti, ne? V prihodne. A ni, ja, ne? Ja, je, res. To je bila napaka takrat. Je. Tako da, daj, ajde, pičiva. Ajde, akcija. Gremo! Ok, današnji cilj bo planina Dolga Niva, kar pokaž, lej, tam je časovnica, se pravi, 2 urci hoje mava do gor, dobrih 500 višinskih metrov bova naredila. Avto sva bova pustila malo nad Jelen dolom, mislim, da se reče medvodje izhodišču za vse tiste, ki vas to zanima. Zdaj pa pičimo. To je pa cel konvoj, ej. Ej, zastoj takole pa redko doživiš na takih poteh, ha? Vita, je že vroče, ali kva? Dej, ne, prav mehkužat sem, stari, kar dolgi sem začel hoditi, pa... Vseeno se je zanimal, kaj se... Tako lepo majico mangor, jaz pa dolge rokave dangor, ej. Ja, se sem li hotel reči, da me se vse je zanimal, kaj se skriva po tole zeleno jopco. To je to, kratki, gremo naprej. Naj se vidi VP Active Wear, ne? Enega bueno, to sva si prvošla, ki sva začela hoditi. Zdaj pa nima v bistvu čist nič več za jest sabo razen tiste kraljevske pojedine, ki si jo bova pripravila, a ne? Kumi čakam. Jaz tudi. Pa še kumi sva začela hoditi, ej pa že. Potreba po elitni hrani. Bo še dolga do večerja. Kira džungla, čez drn in strn. Tisem, ta kamera mi pa vse bolj všeč in všeč postaja, ej. Pač. Ja, no, sem tole ni lihta prava... Čak, da te vjam, evo, zdaj povej. Ni lihta prava leča za takole vlogat. To je nek close-up meme zdaj. Ja. Daj ga ješka, malo si jih pobral, ej. A re? Sapo tajno. No, vsega svaš, te imaš na glavi, ej. Eno gnezdo je tlele gor zdaj, tako zgleda, ne. Lega.
A bo? Ja, malo študiram. Sam nisem zih. Čak le gor, potem... Ej, ti nikoli nisi zihar, no. Kvazi spet gledaš, a sva se spet zgubila. Po vsej verjetnost sva zašla. Ja, daj, nisva prav greva. A nazaj? Nazaj, nazaj. Kaj? Se zajmavaš? Ne. Oh. Smrtno resno, mislim. Madonna, no. Ja, nač. A boš dal odpoved, ne boš vedno, na izlete. Ja, se ni prvič, kaj. Počas mu bo dosadil, zaenkrat je kar strpen doma. Lej, ne, ni no. Prvič, kaj si zafrknut, tako da, kaj ne rečem, brez besed. No, danes pa na izletu po dolgem času sama, a ne, da nimava še ta tretjega gosta. Jaz sem rekel, vid me tako kliče, oziroma tretjega gosta, nimava gosta sama. Nimava gosta, ja, vid me kliče tako, hej Domen, daj prid, vas nemala. Ja. Jaz tako, okej, pač ni problem, kdo gre pa zdaj zdraven? No, jaz sam ti prid. Je. Jaz tako, pač okej, prav, greva. Zdaj sva v poti naletela na tole, a ne, kar pokaž, kar pokaž. Tako pa zdaj ugotavljava, kdo bi lahko lastnik tega kupčka bil, a ne? Jaz to vem, da od srne zagotovni, ki bi srna nama bobke, kakor jaz vem. Zajc tudi ni. Zajc bi tudi veli težko bil. Lej, koliko so veliki, daj tako v roko, daj zraven. Ne bolj, da ga v roko primam. Čekam na palce na vodo, da ga lahko pokažem bliže kameri. Ne? Jo. Sam še sladko kislo omakco bi rabil pa. Oh. Uj, kam oknakti. Grem stav, da se bo najdel en junak, ki bo vedel, od koga je tole blato. Tako da lepo prosim, razsvetlite najo v komentarjih, kar se nama ne sanja. To glejte ga, princesko. Tam to je kamera pod... Ne, to je zaradi, to je zaradi kamere, da nekdo misli. Ja, zaradi kamere, ja. Mična, gospodična. Ok, ruzaki so zaščiteni, mi dva nisva pomembne, naj lahko premočne. Mi dva so itak mokrat, tako tako. Ja, tako da. Zdaj pa videla, če se bliža huda ura, ne? Ja. Zdaj je malo pihat začel. Ne malo. Tako da. Orak je začel. Ja, pa videla, ne vem. Daj, pičiva naprej, ajde. Gremo, gremo, ajde! Ok, mrzit začel, ampak nima veze. Ne bom dal gor dolgih rokavov, zato ko hočem, da se vidi moja majica. Ajde, gremo naprej. Bomo malo potrpeli. To pa je predanost. A ne, to pa je predanost, evo, to je to. Ker verjamem v svojo znamko. Kašen ruzek imaš, stari? Kašen ruzek imaš, stari? Ken trol? Smešen zgleda, zato ker res tako zaobjame vse skup in tako. Ker vam ful stvari navezanih, a ne? Ja, vidim, ja. Zgleda, joj, kot da bi nosil, kot oni Afričani, ko nosijo, veš, ne vem, kva vse v ruzeku vzaj. Zdaj sva prišla na planino Dolga Niva, a ne? Zdaj greva do ta prve koče in tam nekje bova prestala. Je pa koča zaprta, tako da za razliko od zadnjega tripa z Andrejem, a ne? Plan B ne bo mogoč. Ne pride v poštev. Ja. Plan B je zdaj edin, da se skadiva dam. Direkt v McDonald's, a ne? Tako. Ampak upam, da se to ne bo zgodilo. Riče mi nož dal nekaj za jaz, bom umaril. Jaz sem tudi želačen, stari. A bo doma. Mal mu že pere, mal je žilačen, ne? Pa možgani ne delajo več, kot so prej. Ok, zdaj stojiva pred kočo na planini Dolga Niva. Zdaj lahko bi rekel, da se ustaviva pa kaj pojeva, ne? Ampak za pojest nimava sabo nič več, ne? Dobesedno so čist brez hrane šla na ta izlet zaradi tega, ker bi se rada zvečer izrazito nakrmila. To je profesionalen izraz za živali. Ja, za goveda, takega so mi dva, ne? Če se imaš pa za kaj drugega, pa bog ti pomaga, ne? V glavnem, težko pričakujeva to, kar imava sabo v ruzakih, ne? To je pa kar podobno tistemu prejšnjemu kupčku, ne? Pa tlegaj tudi. No, vroče. Ne pa samo še govedo najdemo, oziroma karkoli že to je, ne? Štihnemo pa narazen, ne? Ja. Ok, we found the place. This one and this one, tle bova napela. Evo, vidite, najdu plac. Šotorke še nisem dal popraviti, oziroma še nisem kupil nove. Tako da je še vedno tista, ta strgana, ki se nam je takrat v tistmu največjem neurju muničila, a ne? Ok, zebena so vse na polno in kada ne bi mogli biti še slab. Gledajte, kva si naredil, strgala sem je šotorka, ki sem jo zgledal preveč napel in zdaj je ne moramo prevezati. Tako da, evo, na tole bi jo mogli prevezati, ne, ampak če zdaj to vlečeš, se para šotorka, tako da zdaj ne moramo napet pismo. Tako da bom zatajila. Improvizacija praviš. Ja, zdaj bom pokazal, kako sem rešil ta problem. V kratkem, evo. Tole se nam je strgal, ne. Šivi so popokali, tako da smo rešili to na tale način.
Tako da, zdaj drži, ne. Mislim, bova videla, če bo držala. Če bo zdržala. Če bo zdržala, ni še preverjena ta metoda. Jo bova zdaj v hitrem testirala. Ej, kva imaš to eno vrečo za smeti? Smeti je rekel, a? Smeti, už ti videl smeti zvečer, ko se bodo tele smeti pražile na ognu. Ja, še je mrzlo, ni se pokvarilo. Probi, lej. Ledeno mrzlo je še. Oh. Direkt iz skrinje. Kva imaš ti hladilem to v te vreči? Ja. Na deli me lačen ga vid. Provociram, a? Ja, pa, okay. Evo in progres. Evo, lej, napeto, bam, bam, kanat. To je to, sam še strani, pa sva rešena pred vremenskimi vplivi, ne. Pol vreme ne igra več vloge za najn podvig, pa lama je vsen, če se uščije na polno. Je tako. Tako, edin veje nabrat vam avtor pela, ampak ajde. Sam da vam na suhem spala, to je najbolj pomembno. Ajde, kameramen, zdaj pa turn off, pa poprimi za delo. Ajde, ne ti bo. Sam si res kon, stari. Lej, kva je naredil mojemu klinu? Mojemu karbonskemu klinu. Ne, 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 tole, tole, lej to, no. Pa kašna jajca, Madonna, no. Ne, to ne bo šlo, no. Tole pa je, taka jajca v četorki, da to pa noro, ale. No. Pa. No. Zdaj pa drži. No. Ne moteno. No, če pa zdaj popusti, pol pa, pa se pa lahko sam domov spokava po moje, ne. Ne moj klin, le moj klin. Žival. Ja, žival si, ja. Dobesedno si žival, dej pismo. Dej neverjetno. Ti sem pazn, na oški strgu še tle, no. Daj nekaj, ko spuščam za tvoj. Za tvoj dober spanc. Ne samo za moj dober spanc. Ne, kar snemi. Zdaj, jaz sem si zadol, da bom to naredil in bom naredil. Evo, sva zrihtala, a? Ja, je šlo, ja. Evo, tukaj sva še to palco podstavila, zaradi tega, ko bi se tle drgač voda nabirala nota, ne. Tle tole zvezan in je bila malo v boklinca, tako da problem rešen, šotorka bo zdržala, ne. To je to, ne. To je to, streha je narejena. Ja. Stvari zdaj razpakirava, mreže viseče na pneu. Lej, pokaž, kako sva imela stvari v vrečah, lej. V dveh vrečah sva imela, spalne vreče in prav obleke. Yeah. Veš, kva si morala obaviti? Tako vrečo, tako veliko vrečo, ko je sam daš not v ruzak, pa ko gre vse noter, proti dežju, da ne bova vsakič teh. To bilo hodo, ja. Da ne bova vsakič teh kupvala, ne, pa jih pod stran metala. Pod. Ja, hodo bilo, to je dober. To bo po moje kar naslednja investicija, no, glede v freme. Tako da, dejva zdaj tle urediti ta mes na pet viseče mreže, pa ogen naslednja točka, ne, programa. Jaz sem za, pa padate začel spet kar dost. Ja. Se verjetno se sliši, ak bo tih, da slišijo. Mal ASMR-ja. Ja, ja. Ja, ta mikrofon pobere vse. Ja, dober je. Evo, zdaj ima spalke. Ne, čak še enkrat. Kva mešamo jih. mal ti ga pere, ja. Evo. Zdaj bo vid navezu viseče mreže. Evo, vidi, že sekiro brus. Kaj si rekel, da jo brusam? Ja. E to bolj ne. Sekira je, kakršna je, že ene 5 let. Za ta primer. Vse je mokro, stari. Mi da nam imela ogna še, po moje, kakšna ura pa pol. Ja, naš, nekje treba začeta, ne. V tleno, vidim, daj. Prid. Ajde, Rambo, pokaž folku, da nis dober zgolj sam za snemanje, ampak tudi za nabiranje lesa. Ja. Temu pa jaz rečem multifunkcionalen snemalec, ne? Tati ga moraš ekstra plačati. Ja, temu treba še dodatno honorar dati, ne? Sem ga. Je to na glavo, ta luč je zato, da se daš na glavo. Nika mi je tule gnila. Le, kašla luč je? Če je razpadla, ko sem jo mogel zvezati. Kaj? No, fuck. Edin problem je, da tle, kaj, da premalo sveta, kaj je problem? Ne, ne moreš še tako na dol obrniti. A ja, je zato, ki je zalepljen. Ja, ja. Je, bo treba investirati v novo sam. Časoma. Ja. PayPal je dol upisane, za novo luč, ko se zbira donacije, tako da. Je, lej, do takrat bo pa ta, ne, dokler bo služila, jo bom imel. Na. Delat pet pa si jo kup ti brezdelne. Dolgo bo ta gozdarska izmena danes, ja. Če ima kdo težave z jezo od vas, ne, je to zelo dober način, kako se sprostiti, ne. Spustiti ven iz telesa. Tako je, točno tako. To. Zdaj bova tole celo dublo takole razcepla, da bova trske dubla, ne. Gozdarska izmena se nadaljuje. Finale. Tole pa je primitivno, ej. Hajde, še en.
Ja, dobro, pretegam ga na dol. Oh, to. Če ne gre na moč, gre pa z malo več moči. Evo, tega le nažalost nisva snemala. Jo, to pa ne vem, kva se je zdaj zgodilo, ampak... To je neverjetno. Noš, to je neverjetno, ne moram verjeti. Daj pokaži, kje se odlomi. Kje si ti kupil ta noš pismo? V Kitajcu, ali kva? E, lahko ga pol zvariva nazaj. Ja, ku mi čakam, ta jajca. V žarjavci, no, to? A si predstavljaš? Odločila sva se, da bo zakurila kar pod šotorko, zaradi tega, ker ni opcije, da bi zunil. Pač čist bi bila mokra in pač ja. To ni noben užitek. Tako da je boljš, da sva tako midva suha, kot ogen, ne? Tako. Zdaj bomo pa videli, koliko je fireproof ta moja šotorka. Neko ognje odporno vrednost ima, zdaj bomo pa videli, ne? Lej, ne vsako stvar je treba testirati, jaz rečem. To je to! Ej, tudi malo morja vohaš. Je malo v zraku, ne? Tacega morskega vonja, ne? To jote v zraku, se mi zdi. Free food pics. E, ampak to, ko sva se pa dan smatrala ogen za kurt. Jaz sem skoraj obupil, res. Vse vedno, ko delaš ogen v takih razmerah, pride do one točke, ko se malo zamisliš, ono, zakaj jaz to počnem pač. Kam je tega treba? Kam je tega treba? Ampak karate. Ampak, ko pa prideš pol čez to točko, pa ko ogen zapali, to pa, to pa pol. To so pa res taki nepopisljivi občutki, bi lahko rekel, a ne? Pač lej ga, no, lej, lej. Sam lej to, lej ko uživa. Lej ko si peče te smrdljive noge, lej. Ja, kva, ni res. Domen zdaj pripravlja najno pojedino, ne. Jaz pa moram, moja naloga pa je, da zdaj najdem en tenek kamen, na katerem bova vse to spekla, kar imava sabo, a ne. Zdaj tle iščem po tej iz drugih hudournika, če se bo kakšen primer najdu. Kva je zdaj, razkrijeva? Ja, demo. E, bi bil že čas, a ne? O, ko me čaka, ne se speče. A? Sveži, pa še, sveži morski pridih, ne? Tak miks gorskega zraka pa... Pa morja, ne? Pa soli, o. Kdo je to videl? V hribih školjke pečt? Samo. Ne moramo imeti samo morskega pridiha, ne? Treba imeti tudi malce sladkovodnega pridiha, ne? Za začetek to. Ali za drugo rundo pa boste sproti videli, kaj bova si privošila, ne? Ja, elitno Madonna. Ajde. Morska pojedina v hribih. Evo, tele školjke sva dala na kamen. Zdaj kamen že kar se gre toren, tako da se že počasno odpirajo školjke, kakor vidite. Evo, še malo olivnega olja, ne. Ja, elitno. Wow. Tole pa je. Wow. Masterchef, a? Ja. Kako se je zapalil. Oh, kak diši. Kak diši. Kuk, diši! Bravo. To je to. To je to! Ne! Ne! O, ne! Kaj šla, a? Evo jo. Jo, jo. Evo. Prava, a? Ful dober. Odlično. Ful mi vseč, ko malo hrust. Vseč mi je, ko malo hrust. Ja. Res dobro. Zdajle so lih prav pečene. Res dobro, super so. Tako da debe kar dol, da se nam zažgale. Ja, zdajle so lih prav. Ajde, poberva ga dol. Evo, domen je dol novo rundo gor. Lej to farbo, ej. Au! A, dim. Kaj me penetrirali direkt od šije. O, zdaj pa sem začel kaditi. Kako je toliko oranžno? Ja, ta prava barva je, kaj ne ti rečem. Ajde, napadava, a? Ja, direkt. Ajde. Prva runda sva zmazala za šalo. Še dve runde, majte. Boljših školjk še nisem jedel, res, ej. Evo, tole se peče še, ne? A zadnja je še zame iz prve runde. Daj, ajde. Ja. A? Ja, to je pa ena lepših. Ja. Če ne celo najlepša, ajde. Posrkaj. Ta bi lahko še... Še 20 sekund bila, ta je pa čisto v nula, evo, ta oranžna. A vidiš razliko, ta mečkem promena. Vidim, a. Ta je... Tale, ta zgorna je z Michelinovo zvezdico, ne, bi lahko rekel. Čeprav Ana Roš bi spluvala, sigurno, ne. Ja, spet ga je začel lit, a. Oranč, či je, oranč. To sva hotla, to sva hotla.
To, zdaj smo lepo na varnem, v obdobju najnega zavetja. Ogen, mava. Naj dežuje, kolikor hoče. V obdobju hotela Pinterič. Tako. Zdaj pokaž, imamo tudi vodovod, ali? Ja, evo. Direkt, evo, tle lahko pijeva, ne? Tako rekoč, v bistvu. Prav za roke umite, no, lepo. Ja, za roke umit. Multifunkcionalen objekt je na Nine Base Campa, ne? V bistvu. No, pa še sladica, ne? Še malo sladkovodnega pridiha, ne, tako. Lepo prosim. Ajde, vrž gor. Ajde, ženo. To, ja. Gasimo ogen limona, ja. Eno je malo zažgal, ki je bil prevelik plamen, ampak to je sam koža, noter bo odlično. Meso noter bo lep bel. Bo odlično. Ajde, zdaj pa ste steri. Ajde. Imam jaz to, a meni pripada ta čas. Te pripada ta čas, da ste steraš. Sem kar z roko, kva. Vse ribo se je z roko, kaj. Ja, sočno. Ja, itak da je. Ti, ki s to klačem, pazi, malo pusti, veš. Pazim. Odlično, ampak zdaj sem pa kar zaspan ratu, ker sem zato najedu. Ja, ampak ne boš mogel tlele spet na teme, in če hočeš, da te tole malo rad greje, ne? Ti se najej, tele školjke še pojej do konca, jaz bom pa tole zdaj le pogasil. No daj, ajde, to morava ven vršt. Vse veje morava ven vršt, kot drugače se bo kadil. Evo, domno v štuk je ponovno nazaj, tako da ležišča pripravljena, ne? Ej, ko mi čakam, da se noc zavijam, topla spalna vreča, pa zaspivaj. Ova! Kva pa še je po napornem dnevu. Ej, uresničila se nama je želja, da prespiva v spalnih vrečah pod šotorko medtem, ko dežuje. Deževna terapija pa, prav če res, na nivoju, a ni? Uspavanka. Ja, prav uspavajte te kapljice, ki padajo. Ja, lej, evo, Domon je že pripravljen na gnezditev, ne, bi on rekel. Na gnezdanje. Na gnezdanje, oprosti, na gnezdanje. Jaz se moram pa zdaj tle gor nekako skobacat, ne. Dej, da te poznamo, kako boš gor splezel. Ja, takoj. Jaz sem zdaj v gatah, gor se bom oblekel, tako da mi v Domon pol tole vrečo podol. Zobločili, pa sem kar noter oblekel. Ajde, akcija, reakcija! Dej ti ta bedra. To je to, a? Kašne šunke, ka puran. Lej, zdaj, ker se bo vse sam lame podrl dol. Ej, zdaj, gledaj to. Hello! Kaj dva otroka sva. Kaj pihat začel, ej. Ja, lej, kva piha. Upam, da smo dober napela kline. Kar je, je. Kar je. Dej, zdagugi me malo. Ok, v redu, dobro. Pa, tle se že stene dotikam. Evo ga. Mislim, da je to za danes. Kapo si namontiram, rukavica sedem gor, zagnezdim se do nosa in to je to. In bom toliko zaspal, da to ne morete verjeti. Pobožajo te dušo, tele kapljice. Oh. Dobesedno. Ajde, lahko noč. Lahko noč, aj. Jutri se pa ustanova. Ko se pač ustanova. Ne bo imela budilke. Noč, mislim, da je čas še za malo ASMR-ja, tako da bo malo utihnil, pa sam poslušte te prečudovite zvoke dežja. Lahko noč. Na ura je pol petih zjutri, sam slišal sem, kako je tako najbolj na glas počel. Zdaj sem se toliko srl, ej. Prav stisnil, ej, pri srcu stari, evo. Zdaj sem se vstal, dolgor škorne. Čist isto, kot zanj se je zgodil. Isto! Lej to, šel je ta šiv, ful je pihal. Tak res močen sunk vetra je bil in se je sam strgal. Sam počel je in je šel šiv pismo. Evo, lej to. Sam še tole drži, šotorka prevezana na drevo, tako da bo treba zdaj malo zimprovizirati pa tole prevezati, oziroma bolj napeta, ne, ka, takole, jaz ne bom mogel gor spati. Joj, to ne moreš verjetno. Evo, smo zimprovizirali, tlele sem naredil vazo, jo še enkrat napel, tako da zdaj imam strgano na dveh delih. To pa že bolj zgleda, a ne, kot pa prej. To je to, base camp je bil saniran, zdaj pa imamo zdaj spati. Jutro bo eno tako zelo vetrovno jutro, zelo piha,
megla, sicer je lepo. Jaz sem vstal, ura je 8:09, Viče spi, ampak zaslužimo zaradi tega, ker je v bistvu po noč spet popravil šotorko, ko je spet trgal, pa kline nazaj not zapal, tako da meni ni bilo treba vstajati sred noči pa ven iz tople spalke lest, tako da sem mu zelo hvaležen za to. Evo ga, valjda Daviče gnezdi, ne? A si misliš ti kaj ven prikazati, s te lukne? Ne, niti podrazma. Stari, daj pa vrečko pejc. Ne, what the hell, ej, klin je šel. Oh man, ej, spet nos. Jesus Christ, ok, to je bil pa najmočnejši, najmočnejši sung. Boje, cel ga izleta zame. Veš, kako je zapihal. Jezus! Midva sva si pa lih zajtra hotla, ne? Ja, midva sva lih v vrečke hotla odpred, pismo kosmiča zdaj lepo v miru pojest, kot normalna človeka, ne? Ne, lej, ne! The weather says no! Ja, ampak zdaj te bo vsaj spravili z tega gnezda. To je pa res, ja. Do mene že kakšna ura zunje, jaz pa. Ja, 2 ure pa pol pa res, ja. Jaz pa bolj na počasnih obratih delujem. Vrat cuno zdaj le. Še en del šotorke se je strgo. Tajska roba. To je neverjetno. Zdaj pa res za stran. Ne za stran. Ta šotorka bo tista... Za kurt. Za kurt, ja, za kurt. Kuril se bo pod njo, ne. Zato bomo imeli to šotorko naprej. Človk! Daj pober! Vse nama razmetava, lej to, ko se veter igra z najnim base campom. Pa to ni normalno, nej. What the hell? Hotel Pintarič je beležil padec delnic v tem trenutku, ne. Hotel Pintarič trenutno, ja, kar trpi. Njegovi temelji se kar tresajo trenutno, ja. Evo, zajtrk sva si prvoščila v kakor tok normalnih razmerah. Ni najo presenetil še kakšen tak močan sunk vetra, vsaj do zdaj, ne. Tako da zdaj mora pa čim prej se spakati odtle. Kaj se greš v strat? Glih me malo zbil, mogoč. Nemoteno. Bo ga imel na vrhu, če bo. Tako. Razmišljati smo se že naučili, ne? Velik otrok. Jaz sem dol pa raje nazaj čevle gor, zato ka nočem, da me vžulje. In kako je stanje? Žulji pa to. Žulji pečejo me pod plate v škornik noter, ni bila tole pametna odločitev. Glede na to, koliko je še dodal, se mi ne da zdaj lamenet, bom do zadnjega atoma iztisnil iz sebe, a ne. Ajde, frizura revil. Ani šans, daj neki. Ajde. Daj neki, no. Daj mene, čak. Evo, do mene je prišel klic narave. Jaz pa ne zdržim več, moram se preobut. Do domna pa klic žuljev, a ne? Ni druga več. Da se bo preobul. Veš kaj ti im rekel? I told you so. Gremo. Lažeš pa za 3, res boljših jagrov ni, kot vodni znani zajer. Pa ciljna gmajna obleži. Evo, zdaj sva se prekobacala iz vrha. Ja. Oziroma iz base campa. Kolikor vidite, sva že napol opremljena za kopanje, ne? Ja, sam še hlače si dava dol. Sam še hlače si dava dol, pa v gatah skočva, no. Ajde! No! Ti sam pas, da se naoš plavat nauči v unih brzicah tam v zadi. Lej to, lej to, kako ide roča tam, ampak če greja tlela ob stran, ni panike. Pasale, res. Levo da. No, za konc videa pa še eno presenečenje za rojstni dan. Zadeva, da se ti napija, a ne? Vsaj najboljše. A ti je mami kaj povedala? Nač ni povedala. Je bilo čisto presenečenje bolj. Taj majčki boš lahko, ne vem, hodat, nogomet igrat, kar hočeš. Boš imel pa za šolo, za športno, a ne? Ja. Ole, evo. Prvič v življenju sem se podpisal na mavc. Od le stojil. Na majca imam menga. Na majca bi rad. Ja, ne, na majca. Ja, menga. Da ne bo mami jezna pa. To si pa ne upam. Menga. No, pol sem fantom valjda šel nakazat, kdo je najboljši fuzbaler, a ne? Kaj ga
No, na koncu pa smo se s Lavlencem Matijo še slikala in kje na kmetih bilo hratala boljša slika, kot pa direkt pred traktorjem. Ok, zdaj pa sam še ena informacija za tiste, ki ste majice že naročili. Ta petek bom čisto vsa naročila, ki sem jih dobil do zdaj, spakiral, tako da jih bom pol odnesel na pošto. Se pravi, v ponedeljek bojo kuriri že začeli razvažati po vaših domovih. Se pravi, pol torek, sreda je praznik naslednji teden, ne? Tako da takrat pač ne bo pošta obratovala, tako da ali jih boste dobili v ponedeljek ali pa potem v četrtek oziroma petek naslednji teden. Tako da ja, jaz komi čakam, da začnem pakirati pakete. Dač, se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! I just wanna spend this day with